Spoštovani predstavniki medijev, dobrodošli na Ministrstvo za obrambo, ministrica Andreja Katič in obrambni minister gospod Karol Erjavec sta ravno kar predala posle na obrambnem ministrstvu, kot ste tudi bili priča, podpisala primopredajni zapisnik, pa bi ob tej priložnosti najprej zaprosil za krajšo izjavo dosedanjo ministrico za obrambo gospod Andreja Katič. Izvolite. Najlepša hvala. Lep pozdrav vsem skupaj in še enkrat, hvala. Spoštovani minister, mi smo v tem času naredili strateški pregled obrambe, kjer smo naredili analizo obrambnega sistema in predvideli tudi ukrepe. Mislim, da je ta dokument ena dobra popotnica mojemu nasledniku, ko bo sprejemal nadaljne odločitve. Zaustavili smo trend padanja obrambnih izdatkov, povečali sredstva, začeli z modernizacijo slovenske vojske, ostal pa je izziv, kar se tiče kadrov. Jaz sem sama veliko krat poudarjala, da je potrebno v vojski narediti jasni karierni sistem, transparentno voditi karierne poti in da je velik problem tudi voditeljstvo v slovenski vojski. To ocenjujem, da je tisti največji izziv, s katerim se bo mogel moj kolega soočiti v prihodnem obdobju, poleg seveda vseh ostalih razvojnih projektov, ampak sama ocenjujem, da smo ministrstvo pustili v dobri kondiciji, in da so tudi dobro zastavljeni vsi projekti za nadaljevanje dela. Pripravili smo zakonodajo, ki žal ni bila sprejeta v državnem zboru, ampak v kolikor bo,
dovolj politične volje, neke spremembe so potrebne narediti, sama ocenjujem, da je to tudi primerna podlaga za nadaljevanje dela. Tako da tukaj so sijajni sodelavci, jaz vsem zahvaljujem za sodelovanje, spoznali smo se v dobrih in kriznih časih in dobro so odigrali svoje delo, svojo vlogo. Zagotovo smo imeli tudi nekaj polen pod nogami, ampak mislim, da smo uspešno kljub visokim petam to prestopili. Hvala vsem za sodelovanje, veliko uspeha želim in srečno. Hvala. Spoštovana ministrica, najprej bi se ti zahvalil za delo, ki si ga opravila v svojem mandatu. Vem, da si vložila veliko truda, da je veliko odprtih vprašanj, da tudi mednarodna situacija povsem drugačna in tudi zelo zahtevna. Pred 10 leti sem odšel tukaj kot minister za obrambo. Nikdar se nisem mislil, da se bom vrnil na to mesto, zlasti ne po 10 letih. Moram pa povedati, da seveda se je situacija izjemno spremenila. V mandatu 2004-2008 praktično so bile vse ocene takšne, da Sloveniji ne preti nobena nevarnost, razen teh naravnih nesreč in drugih nesreč, kakšne klasične vojaške nevarnosti ali pa kakšna druga grožnja, da sploh ni mogoče, da bi se karkoli zgodilo. In zato tudi v javnosti je bilo dostikrat mnenje, da ni potrebno vlagati v slovensko vojsko, tudi ne v sam sistem zaščite in reševanje, ker je Slovenija svet, da sta varni. Vemo pa, da so se razmere zelo spremenile, tudi če pogledamo vremenske okoliščine, praktično vsako leto imamo kar nekaj velikih naravnih nesreč, potem, kar se tiče drugih groženj, deležni smo povsem novih groženj, ki jih v mojem mandatu nismo poznali, naprimer masovne migracije, tudi terorizem v takem številu, kot se je dogajal v zadnjem času in se še dogaja v Evropi, radikalizacija, Zahodni Balkan še vedno je precej nestabilen, odnosi Rusija, EU, ukrajinska kriza, potem Bližnji vzhod, mirovni proces ne napreduje, Sirija, Irak, Jemen, Libija, tako da tudi javnost in tudi mediji razumejo, da varnost ni več sama po sebi dana in da mora vsakdo poskrbeti za svojo varnost. In mislim, da je naša prva naloga, da ugotovimo, katere so tiste konkretne grožnje za Slovenijo in vzpostaviti tako sistem slovenske vojske, kot tudi sistem zaščite in reševanja, da bosta lahko odgovarjala na vse te varnostne izzive. Prepričan sem, da me čaka težko delo, da bo potrebno veliko truda. Računam na svoje sodelavce na ministrstvu za obrambo, tako na strani slovenske vojske, kot na strani zaščite in reševanja, seveda pa tudi upravni del tukaj igra izjemno pomembno vlogo. Tako da upam, da bomo skupnimi močmi napravili vse tiste korake, ki jih nujno potrebujemo, seveda pa ti ne bodo možni, če ne bo nekega družbenega soglasja, da potrebujemo te sisteme, da bo potreben tudi politično soglasje zlasti v parlamentu, da bodo potrebna vlaganja tako v slovenski vojski kot v sistem zaščite in reševanje, zlasti pa bodo potrebna vlaganja v ljudi, ki bodo sposobni pravočasno pač reagirati na vse te situacije. To seveda tudi pomeni, da bo potrebno izboljšati materialni položaj, če bomo želeli, da bomo imeli učinkovit sistem. Res pa je, da ni samo ministrstvo za obrambo tisti, ki zagotavlja sistem nacionalne varnosti, da imamo tukaj tudi še policijo, obveščevalne varnostne službe in še nekatere institucije, ki se morajo tudi prilagoditi na vse te nove izzive.
Računam tudi na svoje najožje sodelavce. Prepričan sem, da bomo pripravili pravo razvojno vizijo za vse varnostne izzive, ki so pred nami. Želim pa si seveda, da ne bi bilo nobenega varnostnega izziva, da ne bo potrebno odreagirati, da ne bo potrebno uporabljati kapacitet, vendar v tem nemirnem svetu, tudi narava je precej nemirna, nas opozarja, da moramo biti v vsakem trenutku pripravljeni. In kot minister za obrambo vidim ravno to svoje poslanstvo v tem mandatu. Hvala lepa. Ministrici še enkrat hvala za vse, kar si storila. Hvala lepa, obema ministroma. Ima tudi jaz v tej priložnosti ob na novi zahtevni funkciji. Želim vse dobro in veliko uspeha. Srečno. Hvala lepa. Hvala. Hvala.